都过来，是吧？我们不加这个油干，是不是？不能。Drevo. Nikar. Ti. Meni. Kar tako. Drevo. Sem prvo zatilje in zadnji zatrep tvojega doma. V breznoštvu mojega rodu si shodil, v mrtvem lesu smolna tih vonjav se boš spočil. Nikar. Ti, meni, kar tako. Sem bitje z ljubko kožo, imenik, prvič zaljubljen, skrivno zavetje poležavanja prav. Pod nebi se dotikam zemlje, po noči se dotikam neba. Obup in groza se zatekata k meni. Dotikam se hladne teme, svetloba je iskra. Nikar. Ti, meni, kar tako, drevo. Splodno maternica, širnik vej v krošnji, proslavljam govoreče ljudi in neme živali. Odkar sem divja božja roža, posajena za prihod in odhod človeku, si je skozi me romarsko krišpotje, kdo bo šel više, kdo niže od mene. Sem zgodnje pomladi in pozno zimski praznik.
Nisem senca. Nisem starec na požgani jasi. Nisem le minljivost. Nisem to ležilno drevo, zgovorno za dotike v žalosti. Sem telo, oltar rok in ti jih polagaš name, moj zaljubljenec in skromilec. Nikar, ti meni kar tako.